hišami, navadna hiša, res ni hiša kar tako. To hiša je eksperimentov, v njej vedo želim je lepo. Lepo pozdravljeni. Sem Gregor Andaluh, direktor Kemijskega inštituta in hiši eksperimentov bi najprej zaželel vse najboljše za 25. rojstni dan. To je hiša, ki že četrt stoletja pomembno bogati utrip naše prestolnice in brez katere si Ljubljana skoraj da ne moremo več predstavljati. Sam sem tja večkrat peljal svoje otroke in vedno so se jim vročem prižigale iskrice radovednosti. Ob eksperimentiranju in preizkušanju takšnih in drugačnih naprav so se vedno tudi kaj novega naučili. In prav ta predanost k spodbujanju nenehnega raziskovanja, ustvarjanja in strasti do učenja je tisto glavno poslanstvo hiše eksperimentov, ki ga predana ekipa živi in udejanja že četrt stoletja. Pa ne samo to, v vseh teh letih smo s hišo vzpostavili tudi odlično sodelovanje. Naši ustanovi, da nimo že več let, uspešno sodelujeta pri projektu Evropske noči raziskovalcev Noč ima svojo moč, ki poteka po vsej Sloveniji. Ne zato hiši eksperimentov in njeni ekipi za konec čestitam za izvrstno delo na področju promocije znanosti in znanstvenih dognanj in ji zaželim vse dobro tudi v prihodnje. Ta hiša ni navadna hiša, res ni hiša kar tako. To hiša je eksperimentov, v njej vedo želim je lepo.